Jaz sem pa prišla na NLP v bistvu zato, ker se že nekaj časa tako nisem dober čustveno počutila, niti v odnosih. Veliko je verjeten pri tem naredila tudi korona, glede na to, da sem bila tako, bi rekla, skor 2 leti zaprta na delo od doma in praktično v komunikaciji sam s svojim možem pa svojo hčero. Jaz sem drugače ful komunikativen človek, v bistvu od začetka učim na fakulteti računalništva, tako da sem ful rada med ljudmi in me je po moje to dosti tako spravili še bolj v to slabo čustveno stanje. Tako da jaz sem ful iskala neka orodja, s katerim bi nekak ta svoj notranji svet izboljšala, da bi se jaz boljš počutila. Recimo pri eni službi, pa pol, pri družini, pa vsem, sem se še vsem tako ful notranje neizpolnjeno počutila in sem razmišljala, kaj bi bili zdaj še moji cilji za naprej, v kaj se ne usmerjam, da mi jaz bolj srečna. Tako in pa nekak je priletel tale NLP, sem pa ful vesela, da smo se toliko teh novih tehnik zdaj tukaj naučili, Vem pa, da mogla veliko še v bistvu na to delati, da bo to delovalo, no. Da bom pač boljš funkcionirala.